Zdaj se bomo pa lotili integriranja trigonometričnih funkcij. V ta namen sem pripravil tabelo integralov, ki jo lahko vidite na desni strani in s tem si bomo pomagali pri reševanju oziroma pri računanju teh integralov. Dajmo se lotiti kar prvega primera. Na začetku lahko vidimo, da imamo 4 pa 3, ne? Se pravi, to je neka številka, ki jo lahko mi postavimo pred naš integral. Tako da dajmo zapisati 4/3, potem imamo pa integral. Zdaj pa tole, ne? Ostane nam sinus 2x, to je sinus dvojnega kota in po formuli je to kaj? Je to 2 sinus x krat kosinus x. Spodaj nam je pa ostal sinus x krat kosinus na 3x. In zdaj lahko vidimo, da se nam pokrajšajo ene stvari. Se pravi, da se tale sinus x pokrajša, pa da se kosinus pokrajša in tulele nam ostane pol dvojka. Tudi tole, a ne, lahko zdaj nesemo pred integral in dobimo potem 2 krat 4, kar bo na koncu 8, a ne. Se pravi, zdaj kaj imamo? Zdaj imamo 8/3, pa integrirati moramo kaj? Tukaj smo dali vse stran, se pravi, imamo ena ulomljeno kosinus kvadrat x, tale dx prepišemo. Se pravi, to je zdaj naš račun. Pogledamo v tabelo, kje se to nahaja in to je ta primer, a ne. Vidimo. Ena ulomljeno kosinus kvadrat x je enako, rešitev je, ne smemo pozabiti na 8/3, se pravi 8/3 tangens x in seveda pripišemo konstanto.